Midva sva še mlada, ne? Ja, še zelo mlada. Ti si malo mlajša kot jaz. Tudi to je res. Ne bova v letih, ampak... In o nasvetih ne bova, ne? Še nimava dovolj pod klobukom. Ravno zato. Midva potrebujemo kakšen nasvet. Vsi mi, Slovenke in Slovenci in vsi ostali potrebujemo kakšen dober nasvet. Zato imamo v slovenskem pozdravu mojstra Janeza. Brada vam je malo zrasla od prejšnjič, se mi zdi. Za kakšnega pol centimetra. Ja, mogoče, ja. Kaj porečete nocoj? Spoštovani gledalci Pozdrava Slovenije in ljubitelji narodno-zabavne glasbe, ki jo z veliko ljubezni igrajo mladi in stari godci, katere spoštovani in veseljem poslušam in vem, da je tudi vam všeč. Na pustni čas smo skoraj pozabili, mastne krofe in orčije smo že dali na kraj. Na 1. aprila pa upam, da so vas pošteno potegnili. Smo pa v postnem času, kateri se prične s pepelnico, saj je obvezno zdržanje uživanja mesnih jedi, treba se zdržati petja, plesa, vasovanja in veselačenja. Zadnjo nedeljo v postu pa je cvetna nedelja. Na ta dan se k žegnju nese, butarce, gobance, begance, oljčne vejice, v butarc pa ne sme manjkati bršlan, brin, oljka, jabolčki in pa pomaranče. Oko se napase ob zelo bogati in raznoliki okrasitvi jajc, pirhov, katerih vzorci dajo bogato navdih v krasitvi, zato imejte pisanice in upravičujejo svoje ime pisanice. Vsaka dežela, vsak kraj ima svoj običaj, zato se potrudite in malo ustvarjalnosti vzbudite, da se vaše lokalne in širše običaje obudite iz pozabe. Vmes je pa še Gregorjevo, na dan svetega Gregorja, kot prenašalca luči. Dan je daljši, na svečah se pršpara, pomladi pa so na široko odprta vrata. Nauk. Ptički se ženijo. Kaj pa vi? Mojster Janez. Kaj pa mi porečete vi? A si slišal, da se v postnem času ne sme vasovati, pa tako?